odlična pomoč pri alergijah pa je tudi laserska akupunktura, ki jo v Ljubljani izvaja Margareta Kokalj. Margareta, povejte nam, alergije v porastu so v zadnjih letih. Kaj mislite, zakaj je tako? Ja, v bistvu jaz vem, da pač vzrok alergij je hrana. In zakaj potem seveda porast, ker hrana se sedaj zelo, zelo spreminja. Ljudje posegajo po procesirani, predelani hrani, po hrani pač polne konzervansov. Res je, da ta način življenja ne se pač pripelil k tem, a ne. Ljudje imajo vedno manj časa za kuhanje in pač jejo to hrano, ki pa res ni zdrava. Potem bom rekla, kaj je še vzrok za alergije. Tudi vsa ta sevanja, vsi ti računalniki, včasih tega sploh ni bilo, a ne. In pa seveda tudi stres, se veste, ta življenje zdaj v bistvu je tako zelo, zelo stresno, a ne. In to so te dejavniki, ki bi jaz rekla, da povzročajo vedno, vedno več alergij. Povedali ste mi, da že 11 let pomagate ljudem s tovrstnimi težavami, ki pa ste se izobraževali. Izobraževala sem se v Nemčiji, potem sem delala v Ljubljani v večjem centru, zato sem pač izobraževala se še v svoji smeri, v bistvu v smislu akupunkture, a ne, da sem še pač dodatne zadeve več zvedla v tem. Kako se točno imenuje vaša terapija? Imenuje se v bistvu protialergijska laserska akupunktura. Aha, to se pravi, tole je ta laser, ki dela čudeže. Povejte mi, kako pa vse skupaj poteka? V bistvu pri nas je tako, da prije najprej pacient na pogovor in pa testiranje. V bistvu najprej ga vse poprašamo, kaki so problemi, težave, na to upravimo testiranje. Na podlagi tega testiranja tudi povem, čemu se je treba izogibati, a ne, ker vedno je nekak vzrok v hrani, se pravi, moramo povedati, kaj lahko je, kaj ne sme jesti, a ne. In na to pač opravimo terapijo. Terapija pa izgleda tako, da je pač pacient povezan s snovmi preko elektromagnetnega valovanja. Jaz pa hkrati z laserjem spostavljam akupunkturne točke po ušesih in po glavi. V bistvu je tako, da jaz z laserjem delam v bistvu tako, da brišem napačni zapis informacij imunskega sistema. Tako ta organizem pač več ne prepozna snovi več kot tujek in se ne bori več proti njej. To je v bistvu ta potekana terapija. Pa je ta terapija mogoče kaj boleča? Ne, ta terapija ni nič boleča, je povsem neinvazivna, ne boleča. V bistvu se zazna mogoče neka rahla toplota. Izvajamo jo lahko pri dojenčkih tudi in nosečnicah, v bistvu pri vseh, a ne. Pa so vseeno kakšne omejitve? V bistvu nekih omejitev pri nas ni. Kar pomeni, da ljudje, če imajo neko predhodno medikamentozno terapijo, to ne vpliva na testiranje in pa na terapijo. Še enkrat povejo, kolikokrat je treba priti do vas? Ja, v bistvu, tako bom rekla, neko poprečje terapije od 6 do 8, pri dojenčkih seveda dosti manje, a ne, pri tako nekako srednji starost otrok mogoče tudi kakšna terapija manj, ampak neko poprečje odraslih pa je 6 do 8. Margareta, po kolikem času pa se že poznajo prvi rezultati? V bistvu, jaz bom tako rekla, odvisno je, kako pogosto pacienti izvaja terapije. Izvaja se lahko 1 do 3 tedensko, a ne. Tisti, ki izvaja samo 1 tedensko, že ob koncu terapij, oziroma že lahko rečem na sredi terapij, že zaznavajo spremembe. Ogromno jih imam, ki že med terapijem imajo izboljšave. Je pa res, da pa potem, ko se zaključi terapija, se dieta mora še držati in pa proces zdravljenja v telesu še zmeraj teče nekako 3 mesece. Tako da tam nekako najbolj pogosto pa je, da po zaključeni terapiji, po 2 mesecih se že kažejo res tisti rezultati. Je pa seveda to odvisno tudi od starosti pacienta. Pri dojenčkih je zelo prej, pri starostnikih pa lahko tudi kasneje. Rekli ste, da ste v teh letih imeli veliko zadovoljnih pacientov. Vam je kakšen primer še posebej ostal v spominu, da ste še posebej veseli, da ste mu lahko pomagali? Ja, teh primerov bom rekla je res ogromno, ogromno. Najbolj se spomnim fanta, ki je bil v bistvu zaradi senenega nahoda, a ne, zaprt. Od, bom rekla, od začetka cvetenja do konca, to pomeni, ne vem, bom rekla, od februarja pa do septembra, v bistvu je mogel biti v prostoru in po naših terapijah se lahko pač res gibal povsod, a ne. Brez problemov je lahko, se pravi, v času, ko je najlepše, ko se narava prebuja, šel ven, a ne, in užival. Imam pa potem tudi, se spomnim, deklico, no, ki je bila povsem obupana, moram reči, resnično probala vse terapije, ampak čisto vse. Prišla je k meni zelo, zelo obupana, stara je bilo tam nekako 23 let, veste, in imela je v bistvu
ta dermatitis na obrazu. In resnično bom rekla, da se je resnično zelo, zelo poznali in jo je to zelo trl, ni hodila več niti na faks. Večina je hotla prespati doma, ni hotla med ljudmi. V bistvu je tako zelo, zelo lepa deklica drugača, ne? Ampak res alergije so jo zelo, zelo dotolkle. In ko je prišla nazaj, bom rekla, da je prišla z solznimi očmi in seveda meni je šlo zelo na jok, ker je bila popolnoma lepa. In pa še enkrat se je zgodil, da me na ulici sva se me srečala in me ubila. Thank you.